Jupiter Dance Mania. Danas je objeta prireditev imenovana PK Union in danes bo brutalno. Zato hočem, da cela ultra kriči skupaj. Hočemo brutalno! Hočemo brutalno! Hočemo brutalno! Živjo, moje ime je Stefanijo in vi ga definitivno morate žurati z Jupiterem, ker to so najboljše žurke. Kot je bilo to podeljevanje nagrade? Ponovno ti bolj sprejemaš nagrade, to kot smo imela pa možnost se podariti. Je zelo super, ne? Zelo super je nekomu nekaj dati, ki si je dejansko to zaslužil. Na to, da Jupiter kar nekaj časa že spremljamo, mislim, da smo kar pričakovali, da bo en tak orang party. No. Jaz rečem, da je lahko vsem, ki niste bili tukaj prisotni, da vam je lahko žal in da morate v prihodnje zihati priti. Da sem bil prvič letos in sem zelo navdušen in upam, da bo Jupiter povabil prav tako skupino s Explosion kot skupino Game Over še kdaj nekakšno tako srečanje. Zelo fajn je bilo. Malo me je galno, ne, ker pač cel diskač poje tvoj komad, vsi znajo besedilo do vsake besede, do vsakega zloga. Pa nekako vsa ta pozitivna energija se širi, kar je dobro za mladino, ker pač moramo gledati, da se fajn vzgaja našo mladino. Da ustvarimo neko fajn atmosfero v svoji državi. Žurite ga, imejte se fajn, potujte z Jupiterom, kajte Jupiter je the best. Jupiter Dance Mania.